Takole je v kemični tovarni Kemis na Vrhniki, kjer skladiščijo tudi nevarne odpadke, izbruhnil požar. Gasilci, ki skušajo omejiti požar, ki se nezadržno širi. Strupen dim se širi po okolici Vrhnike. Aktiviran je tudi štab civilne zaščite. V notranjosti tovarne naj bi bilo okoli 40 tisoč litrov nafte. V studiu pa je z nami Jure Dolinar iz gasilske brigade Ljubljana. Dobar večer. Dobar večer. Gospod Dolinar, povejte mi, slišali smo, ne, gre za skladišče nevarnih odpadkov, požar naj bi bil omejen. Kakšen je protokol, ne? Kako se gasilci lotite gašenja požara, ko gre za nevarne odpadke? No, najprej povem, da gre za večjo intervencijo, kar pomeni večje število gasilcev. V sklopu tega, pa če govorimo o nevarnih odpadkih, je na prvi pogled oziroma po informacijah, ko smo jih videli, bilo znano, da gre za večjo količino goriva, kar pomeni dizelske goriva, je to odpadno gorivo, niti ni toliko pomembno za same gasilce. Kar pomeni klasično gašenje za ustrezne razdalje, velika količina vode in to je v kratkem vse, kar bi lahko rekli kar tako na prvo žogo. Seveda pa ustrezna zaščitna oprema gasilcev mora biti obvezna, to pa so seveda dihalni aparati, tako da imajo tudi gasilce zaščito dihal. Je pa seveda, če lahko rečem, v okolici, kot so že dejali očividci, zaznati morda kakšen von, morda tudi pokislen, kot sem uspel ujeti neke informacije, vendar pa to je običajno pri takšnem gorenju, ne si bodi goriva oziroma drugih neumetnih oziroma umetnih materialov, nenaravnih materialov, sem želel reči. Z nami je tudi Peter Otorepec iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Gospod Otorepec, kaj NIJZ svetuje v takem primeru, kako naj ravnajo prebivalci v okolici Vrhnike? Ja, pomembno je, da se ljudje pri takem zaščitijo pred tem dimom iz tega gorenja. Tisto, kar mi priporočamo, je, da ostanejo v zaprtih prostorih, zaprajo okna in vrata in še dodatno zatesnijo s oknimi brisačami, tako da nekako preprečijo vstop tega zraka sneženega v zaprte prostore. To je ta prvi ukrep, v kolikor to pomaga, če je nekako požar omejen. Če pa bi bil res ta dim izredno gost in zelo obsežen, potem pa tudi pride upoštevo evakuacija, vedno to v izrednih razmerah. Kaže tudi, kar se ta dim širi, kar to je odvisno od smeri vetra, nekako se osedi na samem mestu, bom rekel, požara in se potem te ukrepi sprejmejo. Gospod Dolinar, povejte mi, kako pa zdaj poteka koordinacija, ne, v takem primeru na terenu? Kakšna so navodila, kakšen je protokol? Ne, videli smo, aktivirana je civilna zaščita, kot ste dejali, ogromno je seveda tudi gasilcev in tudi policisti, ki so svetovali občanom v Vrhniki, naj ostanejo doma. Pravzaprav, kot sem omenil, gre za dogodek večjega obsega, ali mi rečemo tudi vodenje večjih intervencij. V takšnem primeru se je pravilno aktiviral tudi štab, kajti naredi se, kot ji rečemo, vodstveno strukturo, ki ima vsake toliko časa skupni sestanek in potem odločijo, se pravi načrtovanje posebej in potem samo operativno delo in pa vodenje. Tako da po tem postopku, kot sem tudi seveda te informacije ujel, je vse tako, kot mora biti, tako da jaz ne dvomim v zelo kratkem času na uspeh. Če pa lahko še pokomentiram, eksplozije, kot ste jih omenili, morda temu ni čisto ravno tako po teh mojih podatkih oziroma izkušnjah, vendar je samo odgorevanje večjega gorljivega materiala, gorljivih plinov nad samo tovarno oziroma, kot smo rekli, skladišče. Spravo, ni pa šlo za tiste klasično eksplozijo, morda kot smo navajeni nekje iz tujine, kajti potem je seveda posledica tudi pok. In to pravite, da je posledica. Kako pa se vi potem usposabljate gasilci za takšne intervencije? Ne gre za nevarne intervencije in kot pravite, ne, ni šlo za eksplozijo. Zakaj prihaja do tega pokanja potem pri izgorevanju tega materiala? Ko material odgoreva, se nad oziroma pri segrevanju ustvarja količina dimnih produktov, ki je gorljiva. Ta pa mora seveda ob zadostni količini kisika tudi odgoreti. In seveda zadostna količina kisika pride nekaj metrov ali pa nekaj 10 metrov nad samim dogodkom in takrat potem ima dovolj zraka kisika in zagori. In to se potem seveda iz strani občanov občuti ali pa vidi kot neka eksplozija, vendar gre samo za močno odgorevanje. In seveda tudi svetlobni efekt in morda tudi, če je nekdo v bližini, tudi temperaturni efekt. Hvala za enkrat. Gremo nazaj v Vrhniko. Adriana Gašpar, s tabo je zdaj direktor tovarne Kemis. Izvoli. Vidimo ga, gospod, da tam telefonira, direktor je kar izvoli. Z mano, ampak gospod direktor je z mano, ampak je pravkar dobil klic, nujno, ki mu sporočajo zadnje informacije, tako da se nam bo gospod Nanuk takoj pridružil, ko bo izvedel zadnje informacije. Kar mi je za zdaj uspel povedati je, da še niso zajezili požara in da še ne vejo, kako huda je škoda. Se javimo takoj nazaj. Tako je, Adriana, bomo kar počakali, prosim, da greš čim prej do njega. Ne, gospod direktor pravi, da požar še ni omejen, ne vejo, kakšna je škoda, vemo pa, da gre za podjetje, ki zbira
nam sporočajo iz režije, da je gospod direktor že pri naši kolegici Adriani Gašpar. Adriana, izvoli, povej nam, kakšne so zadnje novice, kaj pravi direktor. Ja, torej, gospod Nanut je zdaj z nami. Že veste kaj več, kakšna je škoda, kot zakaj je zagorelo? Škoda je ogromna. Jaz sem izvedel ob 8. uri, ko sem se peljal v Ljubljani, da je prišlo do požara in ko sem prišel sem, sem videl, da je požar velik in je to katastrofalna škoda za objekt, ki smo ga pred 7 leti odprli, ki je stal praktično 8 milijonov evrov. Gasilci delajo intenzivno, gasijo požar in računam na to, da jim bo uspelo obraniti cisternsko skladišče, ki vsebuje največ tovrstnih tekočih nevarnih odpadkov. Že imate kakšne sume, zakaj je zagorelo, kakršne koli informacije od gasilcev? Ne, čist nobenih sumov, nobenih podatkov nimam, kajti gasilci upravljajo svoje delo. Mi smo pa tudi prišli na požarišče oziroma na lokacijo požara in od delač se ne da v bistvu videti. To bo pač pokazala kriminalistična preiskava, kaj bi bil razlog za tako velik požar. Vi podrobno poznate skladišče, kako verjetno je, da lahko zagori najnevarnejši del? Verjetnost je zelo čuden izraz. Mi se pripravljamo, redno letno imamo vaje, redno letno poskušamo uveljaviti najboljše prakse, da do tega ne pride, vendar je do požara je prišlo izven delovnega časa in to je verjeten bil tist razlog, ki je nekje pripeljal do tega rezultata. Kako nevarne so te snovi, to ohajanje, to dogajanje pravkar? Te snovi, ki jih mi skladiščemo v osnovi, niso tako zelo nevarne. To so snovi, s katerimi se srečujemo v normalnem življenju. Laki, barve, zdravila, olja, zaoljene krpe in podobne odpadki. Tako v osnovi te stvari niso tako nevarne. Vendar je pa problem, če zagori ta stvar naenkrat, a ne kar se je zgodilo. Ja. Hvala lepa, gospod Nanut, in čim mirnejšo noč vam želim. Hvala lepa, Uroš, to je bilo to za zdaj. Najlepša hvala, Adriana, absolutno bomo zadeve spremljali še naprej. Gospod Dolinar, ne, cisternsko skladišče, kaj to pomeni potem za strategijo gašenja požara in vse tisto, kar je povedal direktor, kakšen je v takem primeru protokol gasilcev? No, glede na to, da smo rekli, da gori samo gorivo, ne, in s tem takem tudi seveda neka kalorična vrednost goriva ali pa v primeru za nekim lesom, seveda je to precej bolj nevarno. Če pa govorimo, da je nekje v nekem delu skladišča tudi neko cisternsko skladišče, pa verjamem, da so že razporedile enote in večjo moč in pa seveda večje število mož podali na tisto lokacijo, kar pa pomeni, da potrebujejo seveda tudi velike količine vode. In tudi zaradi tega ste lahko videli precejšno število gasilskih cistern. Kakšno je pa tisto območje s preskrba, samo vodo na tistem območju, seveda je vprašanje, upam, da je vode zadosti, da morda tudi uporabljajo kakšno drugo gasilno sredstvo in verjamem, da bodo lahko tudi to uspešno zajezili in pogasili požar. Najlepša hvala vsem za enkrat.